Veliko dobrih pravljičarjev z izredno bogatim repertoarjem. Nekatere od teh pravljic so bile tudi celo daljše od 2 ur, tako da lahko vidimo, kako so ljudje v tistem času še imeli, da rečem, voljo, čas za poslušanje teh pravljic. No, od tega gradiva, recimo, je v monografskih objavah le malo, recimo najbolj znane so Zvezdinice iz Rezije, ki so prav letos doživele svoj ponatis. Letos so tudi išle Resnikove pravljice, v pripravi pa so tudi pravljice, ki jih je Matičetov dobil na terenu leta 1952 na Bovškem. Pravličarju pa je bilo ime Joza Krvanja Marinčičev in tudi to upamo, da bo kmalo prišlo na dan. No, sama iz terenskih izkušenj lahko povem, da je, ko dokumentiram pravljico na terenu, to pravzaprav praznik, ker je pravljica res zelo redka. Zakaj je tako? Prav zaradi njene dolžine in prav zaradi tega časa, ki ga kot poslušalci nimamo. Pravljica zahteva od pripovedovalca zaradi svoje dolžine in tudi zaradi teh številnih zapletov veliko koncentracijo. Prav tako koncentracijo pa zahteva tudi od sprejemalca, ki to pravljico posluša, se pravi, jo sliši, posluša in jo sprejemalca pravi zato, ker jo posluša in tudi gleda z očmi, ker pripovedovanje je vselej sestavljeno ne samo iz besed, temveč tudi pripovedovalec oblikuje svojo pripoved z mimiko obraza, oblikuje jo s svojim glasom, s svojim telesom, s očesnim stikom in tudi, če je dober pravljičar, tudi svojo karizmo. No, od tradicionalnih žanrov danes na terenu lahko dokumentiramo povedke in to vse vrste povedk, od razlagalnih, zgodovinskih, bajčnih, legendnih, pa vse do raznih anekdot, potem tudi spominskih pripovedi, predvsem starejši informatorji radi pripovedujejo o svojih spominih. Med mlajšimi informatorji pa krožijo v glavnem te urbane, sodobne urbane pripovedi, šale in podobno. Torej, glede na to, kar sem povedala, to pripovedovanje v domačem primarnem okolju še vedno zelo dobro živi. Slabo se piše pravzaprav samo v pravljicam. No, vendarle pa se v zadnjem času zdi, da tudi pravljica išče nekako drugo pot, kako bi v govorjeni besedi prišla do svojih poslušalcev.